Potem, ko je Feller odpeljal izvrstno, pokazal, da se da še bolje. Zdaj pa je na startu nekdo, ki zagotovo zna pa še korak bolje. Še nekaj več. To, da ali mu bo uspelo. Danes lovi svojo 50. zmago v svetovnem pokalu. Če bi jo dosegel, bi se izenačil z Albertom Tombo. Kaže na samem začetku močan impuls, vendar dobro s trebušnimi mišicami ostal v položaju. Ja, mislim, da je še dodatno si želel tu preko strmine smučati direktno, smuči lepo, tečejo. Ja, pusti ti njega. Nisem nič rekel. Trikrat že zmagovalec v Zagrebu. Boš videl, bolj bo šlo v koncu, močnejši bo, bolj bo napadal. Razen, če ne bo pregrob. Srednja primerjava je že v prednosti, je že spet spredaj. Kot žogica. Marcel Hiršar gre proti cilju, ali bo vnovič prevzel vodstvo. Kristofer se ne ustraja odlično do cilja. Tudi Hiršar, lepo. Ja, odločno, brez napak. Marcel Hiršar, ja pa je uspel, 11 stotink boljši od Kristofersena. Hiršar torej nov vodilni. Avstrijci bodo dobili slalom na Sljemenu. Zdaj samo res vprašanje, ali Hiršar ali Mat. Med odmorom sem govoril s kolegom z avstrijske televizije. Prašal sem ga, kaj meni, rekel je tako kot običajno, klasika, Hiršar. Kristofersen spet jezen. To je ta njegov karakter. Ja, spet je najstup.